Pri tej vaji si bomo ogledali nekaj, kar na predavanjih ne morem narediti, ker je premalo časa. Smo si pa stvar že ogledali pri predmetu antene in razširjenja valov in tu, kako obravnavati polarizacijo elektromagnetnega valovanja, v tem primeru polarizacijo svetlobe. Kar se tiče teorije, ni tu popolnoma nič novega. Različne so tehnike, s katerimi obdelujemo polarizacijo signalov, jo izbiramo, jo pretvarjamo v drugačno polarizacijo in tu lahko, tukaj pri tej vaji ima postavljen v resnici dva različna poskusa. Imamo postavljen poskus tukaj od tega laserja do detektorja v praznem prostoru in imamo postavljen poskus v svetlobnem vlaknu tukaj spodaj, tako da si bomo obej tehniki ogledali, kako se kaj počne. Ne? Najprej, da si pogledamo, kako se počne stvari z v praznem prostoru, ker tukaj si moramo dosti novih pojmov spoznati. Se pravi, zdaj dobimo pač od laserja do fotodiode en signal, tukaj kar merimo s tem voltmetrom oziroma z tem voltmetrom tukaj, kar merimo, merimo relativno moč, ki pada na to fotodiodo, se pravi, fototok je premo sorazmeren moči. Ne? Za nas so važna samo razmerja, se pravi, vsakokrat bomo gledali razmerja, kaj se zgodi, če kakšno stvar ustavim noter. Ne? No in ena takšna stvar, kar lahko pogledam, ne, če vmes v to mojo svetlobno pot, zdaj ustavim polarizator. Ta polarizator je narejen iz snovi, ki zelo močno duši eno polarizacijo, malo manj duši drugo polarizacijo, tako da polarizator ustavi vmes. In ga lahko zavrtim. Zdaj vidite, maksimum je padel, ne, zato ker je ta polarizacija, koristna polarizacija malo duši in si pogledamo, koliko je tukaj napetosti. Digitalni je boljši za številčke, ta tukaj pa boljši za iskati, tak s kazalcem voltmeter je pa boljši za iskati minimum in maksimum. Če jaz zdaj to stvar zavrtim za 90 stopinj, kaj se bo zdaj zgodilo? Če zavrtim za 90 stopinj, sem dobil tam minimum, minimum, no, ni minimum vse, pravilna rešitev je bila, če jaz še ta žarek prekinem z roko, zdaj to je praktično temni tok, kar vidimo je zdaj temni tok moje fotodiode oziroma ta sobna svetloba, ki jo tukaj noter gledam. Potem pogledam minimum, če roko odstranim in maksimum je za 90 stopinj napram temu minimumu. Ne? Tako to govori maksimum zdaj. Govori maksimum. Ima pa ta polarizator tudi nekaj izgub noter vmes. Ne? Dobro, zdaj takšen polarizator je zdaj laboratorijska naprava, tega živ hudič še ni videl do danes. Ne? Dajmo pogledati zdaj, kako, kje se takšne stvari uporablja. Polarizator se uporablja zmerem v prikazovalnikih na tekoče kristale. Tukaj je tak prikazovalnik. Od zadaj ta prikazovalnik ima kovinsko folijo, zrcalno folijo, tako da svetloba gre dvakrat skozi ta prikazovalnik. In ta prikazovalnik je tudi nekaj poškodben že tukaj. Ne? Na takmo prikazovalniku sem jaz kovinsko folijo odstranil, tako da lahko pogledamo, kako deluje njegov polarizator. Ne? Ta prikazovalnik ima zdaj polarizator. In lahko pogledam, kaj se s polarizatorjem dogaja, če ga jaz ustavim tam notri vmes. Ne? Če ga ustavim tako, zelo močno duši. Ne? Kaj pa, če ga ustavim tako, pa duši dosti manj. Ne? No, zdaj, da bom ta polarizator lahko jaz čist natančno izmeril, bom ta polarizator tukaj namontiral na en na vrteč mehanizem in bom postavil gor polarizator, tukaj dvostransko lepilo, tako da mi drži ta prikazovalnik gor in žarek bom poslal skozi ta. In zdaj bom pogledal tukaj, ena stvar grem poiskati maksimum. Dobro, moramo drugo smer vrteti. Tukaj pa se pogledamo zdaj, koliko je maksimum, počitamo tukaj, koliko je moč. Maksimum imam tukaj 80 stopinj, se pravi, minimum bo 90 stopinj obrnen glede na maksimum, se pravi, 80 in 90 je 170 stopinj. Ne? 170 stopinj imam minimum, koliko moči je. Ne? Minimum, koliko moči je. No in še ena stvar, optično pot zaprem, tako da vidim, koliko je temni tok oziroma tok osvetlitve. Tukaj moje v sobi, ta tok je tretja vrednost, se pravi. Temni tok, zdaj imam minimum in
tukaj imam, če grem nazaj, imam na 80 stopin, sem imel maksimum. Ne? Razmerje med minimumom in maksimum, lahko bi rekli temu ugasno razmerje, je učinkovitost našega polarizatorja, se pravi, če smo en tak star prekazovalnik na tekoče kristale, tukaj uporabili kakor polarizator. Ne? Gremo. Pogledaj, če kakšen drugi, tudi ta prekazovalnik, vidite, ta je bil tudi tak, ki je nekoč imel še folijo, odzadaj sem to folijo odstranil, tako da mi ostane, tukaj pri tem prekazovalniku mi ostane samo polarizator. So pa noter tudi še, tekoči kristali so še živi, tako da, če bi preklopil kakšno električno napetost, bi se to stvar še prižgala. Če ga dam tako, mi on prepušča, ne, svetlovo. Kaj pa, če ga dam pod 90 stopin, tako, je pa svetlovo zaduši. Spet lahko grem, jaz ga postavim na moj vrteči podstavek tukaj, ne? Bom pomiril, da bom tukaj zdaj izrecno pomiril. Spet ena stvar, kar morate izmeriti, koliko je ugasno razmerje tega polarizatorja. Ne? Lahko na vse zadnje tudi ustavitveno slabljene pogledate, ste, koliko je bilo celotne moči prej, ne? Dokjer polarizatorja sploh ni. Se pravi, grem poiskati najprej maksimum. Tukaj smo maksimum. Maksimum. Minimum bo, no, lahko ga tudi v kulo obrnem, tako da boste videli, kako izgleda, kako ga vrtim, bo boljše videti na kameri zdaj. Ne? Se pravi, zdaj je, ker sem ga obrnil za 90 stopinj, je z maksimum ratov minimum, ker bo tu skoraj pod 45. Ne? Gremo poiskati zdaj. Maksimum, tukaj imam maksimum zdaj, maksimum, imam številko za maksimum, koliko pride skupaj, in grem poiskati, koliko je številka za minimum. Ja, pozabil sem gledati stopinje. Maksimum je bil tukaj. Maksimum je bil spet pri 80 stopinjah, en malo več, 82 stopinj. Zdaj se pravi in 90 stopin, 82, 90 je 172, smo približno tukaj. To je zdaj minimum. Imam še temni tok, koliko je dnevne svetlobe tukaj noter. In da bi pogledal, koliko je ustavitveno slabljenje tega mojega polarizatorja, lahko pogledam še brez njega, če sem ga pobral ven. Ne? Zdaj, s takšnim polarizatorjem, ali pa s takšnim, če smo bili v laboratoriju, lahko zdaj jaz izbiram eno linearno polarizacijo. Kar je pa meni bolj zanimivo je, aby se dalo polarizacijo pretvarjati iz linearne narediti krožno, iz pokončne narediti vodoravno, na kakšen način lahko te stvari naredim. Ne? No in tukaj, kar potrebujem, je potrebujem eno snov, ki je dvolomna. Dvolomna snov, en tak zgled je sljuda, ta sljuda se ponavadi stavi pod močnostne tranzistorje, zato da tranzistor izolira od hladilnega rebra. Ne? Sljuda in sicer tu je sljuda muskovit. Odkud ime je za sljudo muskovit? Ja, je treba et kar dosti skoraj 500 let nazaj, za časa carja Ivana Groznega, ki je živel v Moskvi. In Ivan Grozni, kljub njegovemu groznemu imenu, je bil precej podjeten car. In je navezal stike z angleško kraljico Elizabeto in kraljica Elizabeta, njegova kolegica v Angliji, vladala je na enak način, ne se bat zaradi tega, da je bilo kaj drugače, je poslala veleposlanika. In veleposlanik je bil v Moskvi silno presenečen. V srednjeveški Moskvi so imeli okenska stekla, namesto okenskih stekel so za okna porabljali liste sljude. Sljuda se je dobila v velikih kosih kamenina in sljuda se da klad v zelo tanke listi, če se zelo lepo kolje. No in ta veleposlanik je pisal, je napisal v svoje poročilo za kraljico Elizabeto muskovi glas, ne? Moskovsko steklo. Ne? Se pravi, tu je moskovsko steklo. Ne? No, kaj je za nas zanimivo, to moskovsko steklo, zdaj muskovit. Sluda so še druge vrste, so manj prozorne, so manj optično zanimive, muskovit je najbolj zanimiv. Muskovit ima tri kristalne osi, tako, tako, pa še tako. Ne? Lomni količnik
je približno velikost na razredu 1,6, zdaj pri naravnih snoveh tu ni neka stabilna snov. Kopljaste sluda to, kopljaste sluda tam so razlike. No, ampak 1,55 je lomni količnik za električno polje pravokotno na sludo, v ravnini slude je pa lomni količnik približno 1,6 in se razlikuje za dve pravokotni osi med sabo z tem od 3000 do 5000. Ne, to je zelo malo. Ampak to je ravno tisto, kar mi rabimo. Zakaj mi takšno stvar rabimo? Zato, ker recimo, če se valovna dolžina našega laserja je 633 nanometrov. Če rabimo četrt valovne dolžine razlike v dolžini poti, se pravi četrt valovna ploščica bi z tega sledila ven, ki zakasni eno polarizacijo za 90 stopinj napram drugi polarizaciji. In damo tu ravno pod 45 stopinj na našo polarizacijo laserja, lahko iz linearne polarizacije laserja naredimo krožno polarizacijo. Ne? Bomo videli, kako tu gre z eno ploščico, ki so jo v tovarni že odrezali najprej. Ne? In sicer bomo videli tu z našim indikatorjem polarizacije tukaj. Ne? Ta indikator polarizacije, vidite, ima tukaj eno brustrovo okno, ki se vrti to brustrovo okno in to brustrovo okno zdaj odbija samo eno polarizacijo. In vidimo, tukaj ničlo, pa tukaj ničlo, se pravi, kadar je brustovo okno, samo TM, TM se jasno ne odbija. TE se odbija, ta naš laser je tukaj vodoravno polariziran, se pravi, TE tukaj zgore in spode se odbija, TM tukaj in spode se ne odbija. Ne? Če damo, ugradim zdaj jaz tu pod svetlobno pot, tukaj ugradim noter eno četrt valovno ploščico, tukaj noter imam listek sljude, ki je odrezen točno na pravo debelino, ne? Se pravi, postavim tako ta naš listek sljude. Kaj se zdaj s tem listkom sljude lahko zgodi? Lahko se zgodi tudi, da imam linearno polarizacijo. Ne? Ker imam zdaj oster minimum tukaj, oster minimum tukaj. Zdaj sem zadel eno od kristalnih osi sljude. Je še ta druga pravokotna os. Tudi, če bi dal ta drugo pravokotno os, bi tudi dobil linearno polarizacijo tukaj. Ne? Linearno polarizacijo bi dobil. Ja, kaj pa, če sem na pol poti vmes, pod 45 stopinj vmes, pod 45 stopinj vmes, zdaj pa dobim črto, ki je kul in kuli enako svetla, se pravi, zdaj sem dobil ven krožno polarizacijo. Še zmeraj imam odboj pred brustovim kotom, ampak zmeraj imam enako velik TE, zmeraj imam enako velik TM, kakorkoli se ta vrti, se pravi, s tako ploščico lahko dobim krožno polarizacijo. Koliko mora biti debelina take ploščice? Ja. Smo rekli, nič se je 5000. Se pravi, jaz moram moj lambda četrt, ki je tukaj 633 deljeno z 4, je 133 nanometrov, deliti to stvar z razliko lomnih količnikov. Nič se jih nič, nič 5, tu je 1 z 200, 200 krat. 200 krat tistih mojih, malo več, skoraj 150 nanometrov, dobim približno enih 30 mikronov. In jaz lahko pogledam zdaj, kakšne sljude imam tukaj na razpolago. Jaz sem tukaj prinesel s sabo en mikrometer, ki bo povedal, koliko je sljuda debela, če ni na ničli, ga poničlem mikrometer. In zdaj bom sljudo pomeril, koliko je debel kakšen košček sljude. Košček sljude bom dal vmes in bom zdaj moj mikrometer tukaj stisnil. To je malo težko delati stoje. Ja, zdaj sem že preveč stisnil. Moram tukaj tako, da je zmeram enak pritisk. Ta je 78 mikrometrov. Tu je preveč. Ne? Preveč rekli smo, rabljamo okoli 30, oziroma če je razlika lomnih količnikov nekoli manjša tja do 50 mikrometrov debeline. No, kar lahko sam naredim sljudo, sljudo se lahko kolje. Ne? Tukaj sem en košček sljude sam preklav. Ne? Ga videti ta košček tukaj, ne? Košček sljude, ki sem ga jaz zlomil, da se je preklav. In lahko pomerim, koliko je zdaj debelina tega, ne? Da vidimo, tukaj zdaj smo. A je še ničla še drži? Ja, koliko toliko dobro drži ničla. Bom jaz zdaj moram dati na mizo, da tu zagrabim noter lepo. Ta je 20 mikronov debelo, tukaj smo dobili 20 mikronov, no mogoče en malček malo, mogoče bomo en malček bolj debelejšo dobili. Ker se ni preklala čist ravno ta sljuda.
Si pa moramo zapomniti približno točko, kje je to bilo. Ne? No, tukaj smo 41 mikronov. Tu bi bilo kar dobro za tisti povprečen. Lahko gremo še naprej. Tukaj je tudi 40 mikronov, se pravi, ta del te ploščice tukaj je kar uporaben, 40 mikronov. In bom jaz zdaj to sljudo nastavil tukaj na moje držalo. Poiščem en lep košček, ki je dobro prozoren. Tako, ne, sem nastavil na držalo, sem nastavil to sljudo. In sljudo bom postavil zdaj v mojo optično pot tukaj noter. Ne. Bom postavil tako, da skozi to sljudo zdaj gre žarek skozi. Bom še en malček. Ja, jo moram tudi vrteti, tako da... No, in zdaj lahko pogledam tukaj z mojim mlinčkom, kaj se dogaja. Lahko poiščem, kje so zdaj osi te sljudne ploščice, kje so njene kristalne osi. Lahko poiščem, kdaj polarizacija izgine. Vidite, tukaj izgine ena, ne? Tukaj imam zdaj oster minimum. In tu je pri 145 stopinjah, ne? Če grem dol proti 100 stopinj, za 45 stopinj bi moral zdaj dobiti krožno polarizacijo in dobim svetu žarek okoli in kuli. In če grem še za 45 stopinj dol, recimo na 55 stopinj, bi moral spet dobiti oster minimum. Ne? Se pravi, vem, kje so kristalne osi sljude, vmes, točno vmes na sredini, na 100 stopinjah tukaj, sem zdaj pod 45 stopinj in zdaj bi moral iz linearne polarizacije mojega laserja, bi moral dobiti krožno polarizacijo. Bomo šli zdaj to stvar pogledati, a je ta polarizacija res krožna ali ni. Na kakšen način pogledam, a tam imam tok. Ja, imam tok. No in zdaj moram tukaj dati vmes analizator, da bom pomeril, koliko krožna pa je ta polarizacija. Ne? Če dam analizator, se pravi, kakšno je njeno osno razmerje. O, tukaj moramo od tega auto power off se ugasno. Koliko je tu razmerje, no in zdaj gremo tako po krogu, jaz bi šel tukaj po krogu, koliko je treba narediti, v resnici 180 stopinj je treba narediti, da vidimo en minimum, en maksimum. Gremo po recimo 20 stopinj, pa si zapomnimo rezultate, tukaj je zdaj 117, ne? Dobro, še prej, temni tok, če imam roko vmes, ne? To je temni tok, 117 pri nič stopinjah, potem gremo 20 stopinj, je koliko zdaj? 177 je bilo, ne? Tako smo imeli tukaj na 100, koliko smo imeli tukaj? 117. Tukaj imamo 175, nismo jih najboljši naredili te naše stvari. Gremo naprej na 40 stopinj, 40 stopinj imamo 250. Gremo naprej na 60 stopinj, imamo 301, ne? Gremo naprej na 80 stopinj, imamo 307, ne? Gremo naprej na 100 stopinj, imamo 268, gremo naprej na 120 stopinj, imamo 201, gremo naprej na 140 stopinj, imamo 137, gremo naprej na 160 stopinj, imamo 105, 104, gremo naprej na 180 stopinj, zdaj bi se slika ponavljala, 120 imamo tukaj. Ne? Praktično 117 smo imeli pri nič, se pravi smo se vrnili nazaj na tisto stvar. V kakšnih mejah nam je stvar nihala? Nihalo nam je od 100 do 300, ne? Moč. Moč je treba spremeniti v amplitudo, da poiščemo, koliko je bilo osno razmerje naše polarizacije. Osno razmerje niti ne bo tako toliko slabo, ker moč bo treba zdaj koreniti. Ne? Tako da poiščemo, si zrišemo točke za moč, korenimo, da dobimo amplitudo in iz tega dobimo, kakšno osno razmerje polarizacije smo dobili. Ne? No, zakaj počnemo te stvari s sljudo? Dobro, ena stvar je, da vemo, kako naredimo sljudo, kako naredimo mi ven zdaj krožno polarizacijo, če jo potrebujemo. Ne? Ja, ampak vse te stvari, kar se tukaj pogovarjam, se dogajajo tudi v svetlobnem vlaknu. V svetlobnem vlaknu tudi imamo gradnike, ki imajo, lahko so polarizatorji, se pravi, dovolijo samo eno polarizacijo.
Lahko so gradniki, lahko so gradniki, vedi, če imam tako uspel postaviti stvar, če mi bo stalo ali ne. Zato k tega bo treba spet gledati pa očitavati sem, kje je lepilni. Bomo tukaj merili moči in si bomo pogledali take stvari v z tega lahko ugasnem, zdaj ga ne rabimo več. Si bomo pogledali stvari za svetlobo. Kako imamo za svetlobo postavljene stvari? Za svetlobo imamo postavljene stvari, tukaj imamo en laser. Laser sam po sebi oddaja linearno polarizacijo. V čipu se dela linearno polarizacija svetloba se ustvarja. Zdaj, ker čip od laserja je močno dvolomen, ta druga polarizacija sploh ni vodena. V tistem valovodu valovod deluje samo za eno polarizacijo, za druge polarizacije sploh nimamo ta pravih lomnih količnikov, da bi deloval. Ne? To zdaj pošljem na to napravo tukaj, ki je malček narodno obrnjena tukaj, tukaj jo vidimo dobro. Kaj je ta naprava? Tukaj imam zdaj zanke svetlobnega vlakna. Zakaj zanke? Zato, ker na zankah se svetlobno vlakno stisne na zankah. Če cel fejs zvije, se cel stisne skupaj. Ne? No, te mehanske sile v eni dimenziji, se pravi, v dimenziji radija zanke, stisnejo vlakno, se pravi, za tisto polarizacijo se lomni količnik poveča. V drugi dimenziji, se pravi, v smeri pravokotno na ravnino zanke, se pa vlakno razširi, molekule se razmaknejo, lomni količnik se zmanjša. Razlika v lomnih količnikih mi naredi dvolomno vlakno. Podobno, kot je bila sluda dvolomna, podobno je tukaj lahko dvolomno vlakno. No in zdaj, da bi jaz te stvari lepše prikazal tukaj, ne, sem tukaj povezal dva različna sprejemnika. Imam tukaj, ne. Imam en sprejemnik, ki meri celotno moč, ta ima preprosto navadno fotodiodo gor in meri celotno moč, ki pride. Drugi sprejemnik ima pa kot fotodiodo uporabljen enak laser, kot je tukaj noter. Ne? No, ker sta te dva laserja enaka, tudi ta laser ima podoben valovod noter ugrajen, valovod, ki vodi eno samo polarizacijo. Se pravi, ta naj bi bil občutljiv na eno samo polarizacijo, na ta drugo polarizacijo sploh ne dobim detekcije tukaj noter in lasersko diodo uporabim kot fotodiodo. Ima pravilno, ravno pravilno širino energijskega pasu z svetlobo tega laserja, se pravi, vse je pošlihteno, ker sta laserja enaka med sabo in lahko gledam svetlobo samo na eni polarizaciji. Zdaj, če sem jaz tako vrhu vlakna tukaj po mizi, gledajte, kaj se dogaja. Karkoli vlakna premaknem, polarizacija se na polarizacijskem sprejemniku, temu, ki sprejema samo eno polarizacijo, se moč sprejeta zelo spreminja. Medtem, ko na tem sprejemniku ta ni odvisen nič od... Ta sprejemnik mu lahko tudi tu vlakno premaknem, kaj, ampak ta sprejemnik ima fotodiodo, ki ni odvisen od polarizacije, tam spremembe so stotinke decibela, to je komaj merljivo. Ne? To bi bilo boljše, da bi imeli tudi tukaj kazalček, kot tukaj, da bi videli, da se kazalček sploh ne spreminja. To so samo digitalije, ki mi to omogočajo. Ne? Isto, če premaknem vlakno tukaj, gledajte, moč v sprejemniku, ki je občutljiv na polarizacijo, se zelo spreminja. Tukaj gor so stotinke decibelov, največ desetinke decibelov. Ne? Tukaj vmes imam pa delilnik, ki je to moč, ki pride skozi moj sistem, deli na dva enaka izhoda in sicer polarizacijsko neodvisen delilnik. Se pravi, ta delilnik nič ne čara tukaj za polarizacijo. Ne? No, kaj je zdaj moja naloga pri tej vaji? Ja, moja naloga je zdaj manipulirati s polarizacijo, tako kot sem tam počel z tistim listekom sljude, tako tukaj poskušam narediti podobno stvar, ne več z listekom sljude, ampak z zankami vlaken. Kaj zahteva matematika tukaj? Matematika zahteva, da je, da je lahko nastavimo poljubno polarizacijo, če imamo eno četrt valovno ploščico, se pravi taka, ki ima med dvema pravokotnima polarizacija zakasnitu 90 stopinj, in eno polvalovno ploščico. Polvalovna ploščica pa pomeni, da je zakasnitu med dvemi različnimi polarizacijami med 80 stopinj. Ne? Zdaj, taka stvar se sicer da narediti. Rabimo približno zanko premjera 20 cm. Tu je četrt valovna ploščica. Premjer 2 cm, kar zdaj držim v rokah. Ne?
Zdaj, ker na tak majhen premer zvijeti vlakno ni koristno, to vlakno že zaradi tuneliranja precej seva, rajši navijemo na večji premer, tukaj je več, tukaj je približno 6 cm tukaj, ampak navijemo več ovojev tega vlakna. Viste, tukaj imamo zdaj tri ovoje. Tri ovoji na 6 cm imajo enak učinek, kot en ovoj na 2 cm. Ne? S tem, da smo krivinski radi bistveno zmanjšali tuneliranje, smo dol zbili. Ne sem tu, a res rabimo lambda četrt pa lambda pol. Ne, dost bolj preprosto je stvari nastavljati, če imam več stopen svobode. Se pravi, če imam trikrat po lambda četrt. Ne? Tri tukaj po lambda četrt da imam. No in zdaj bom pogledal, kaj se da s temi, s takšnim nastavljalnik, temu, te napravi rečemo nastavljalnik polarizacije, kaj lahko naredimo. Ne? Jaz lahko poiščem recimo maksimum. Se ta, že s tem sem najdel nekaj maksimuma, bom poskušal še s tem. Poskušal še s tem, a smo skoraj tam. Iščem maksimum na kazalčku, ne? Tako. In zdaj imam maksimum tukaj. Če sem najdel te pravega, lahko je tudi kje drugje maksimum, ne? Ne rečem, da sem najdel te pravega. Tu je zdaj polarizacija tega laserja, očitno ustreza polarizaciji tistega laserja, ki ga potrebujem kot fotodiodo v mojem na polarizacijo občutljivem sprejemniku, ne? Zdaj pa kaj naredim? Druga stvar je pa, kako je pa s pravokotno polarizacijo? Iščem pa minimum. Za pravokotno polarizacijo grem poiskati, kje bi bil zdaj minimum. Mislim, da smo tukaj na minimumu. Zdaj, če dobro pogledamo, kje je naš kazalček, ne? Zdaj ta analogen merilnik, ni digitalen, tako da je tisti minimum en malček težje odčitati. Da vas opozorim tu, skala je linearna v moči. Tisto decibelsko skalo, če odčitate naravno z decibele, tam je treba tiste decibele deliti z 2. Zdaj recimo skala pravi minus 25 decibelov, verjetno bo minus 12,5 decibela, ker skala je bila narejena za merilnik, ki meri napetost, ne merilnik, ki meri moč. Ne? No, da ugotovimo še ničlo, za ničlo ugotovite najlažje oddajnik ugasniti. Ne? Če ugasnem oddajnik, vidim, kje je ničla, tako da to ničlo moram odšteti. Prižgan oddajnik minimum, prej smo pa imeli maksimum. Spet naše vprašanje je zdaj, koliko je ugasno razmerje, se pravi razmerje med maksimalno močjo in minimalno močjo, z pravilno polarizacijo pa za njej pravokotno polarizacijo, koliko dober polarizator imamo v tem sprejemniku tukaj noter. Ne? Ta vaja je mišljena predvsem zato, da se naučimo, kaj se vse s polarizacijo dogaja v vlaknu. Glejte, jaz vlakno malo premaknem in je takoj katastrofa. Ne? Ker vsaka krivina vlakna, simetričnega vlakna, kvari stvari tukaj noter. Ne? Tu rečemo tukaj, tu vlakno če stisnem, tu vlakno ne, ker tu vlakno gre na merilnik zgore, tu vlakno nima učinka, pač pa tu vlakno pa ima učinek. Ne? Tu vlakno pa ima učinek, ker je predvsem skupaj, ne? Tako da lahko pogledamo tukaj, kaj ima. Dosti krat zamrsi kakšen optičen poskus in rabimo tak nastavljalnik polarizacije, ker so stvari, ali so same po sebi naraven pojav je odvisen od polarizacije, to je ena možnost, da moramo izbrati pravilno polarizacijo. Druga možnost je, da mi hočemo sploh preveriti, a je naša naprava odporna na spremembe polarizacije ali ni. No in to odpornost na spremembe polarizacije lahko s takšnim polarizatorjem preverimo. Jaz sem že videl poskus v laboratoriju, zvezal na veliko razdaljo, delala super, dokjer ni neki jaka naredil to. In je bilo zveza konc. Tako da tukaj so še stvari, ki grejo ven zraven. To je zdaj en naših osnovnih gradnikov. Ne? S polarizacijo vse počnemo v teoriji iste stvari, kot pri antenah, ne? Ampak jih počnemo tukaj pri polarizaciji, iste stvari počnemo, jih počnemo z drugačnimi napravami, z drugačnimi pripomočki. Najbolj narodna stvar je, kar predvsem pri optiki za razumeti, je tudi, da optično vlakno zmerem prepušča obe polarizacije. Celuk je tisto, ki zadržuje polarizacijo, panda vlakno, tudi tisto zmerem prepušča dve polarizacije. Tako da tukaj ne moramo, moramo računati, da živimo v enem drugačnem svetu. Recimo tega v antenah ne počnemo. Antene ne napajamo s kovinskim valovodom, ki bi prepuščal dva rodova hkrati. Tega se skušamo izogibati. V optiki je pa tu običajna stvar in zaradi tega takšne drugačne zahteve. Ne? Kaj zdaj, kakšne so zahteve pri tej vaji, kaj moramo vse zmeriti? Moramo zmeriti
ugasno slabljenje za ta polarizator, ugasno razmerje za ta polarizator, ne se pravi, koliko dobro ločijo ena polarizacija od druge. Ta dva polarizatorja smo imeli, moramo zmeriti, koliko dobro krožno polarizacijo smo naredili, kakšno njeno osno razmerje, pazite na merske enote tukaj. Moramo zmeriti, koliko dobro je ugasno razmerje tega našega na polarizacijo občutljivega sprejemnika. Tudi tu ni neskončno dobro, ampak smo poskušali poiskati minimum in maksimum, da smo dobili ven rešitev.